za Katjo. Za zdaj si še vse tu. Z mamo, očetom, sestro, poročeno na kmete, najboljšo prijateljico. Gledaš publiko, sodnike, trenerja, ki ti določa mero, del popolnosti, ki ti pripada. Prikloniš se, zauzamaš osnovni položaj. Izvedla boš kato in zahtevna je, morda prezahtevna za tvoja leta. Vsekakor ti je najlepša in kar ti je lepo, ti je tudi dobro in se ti prilega kot pomeri skrojeno krilo. Verjameš v skladnost lepote in vrednosti, preideš v prvi položaj. Imaš 13 let in ujela te je negotovost pubertete. Prvo vprašanje v smislu obstoja, prve skrbi o tvojem videzu. Sem res lepa ali me je samo zafrkaval? Vendar ne tu, ne zdaj. Lastovka v letu, rojena leta 1683 nekje na Japonskem, morda celo v eni izmed 36 kitajskih družin. Dihaš. Čutiš, kako te dihanje osredinja nase. Publika izginja vrsto po vrsto in se v prvem kriku razblini kot duh umorjenega iz Rašomona. Položaji sledijo z morilsko natančnostjo. Udarec, ob katerem izgine tvoj oče. Obramba, ob kateri izpuhtita mama in sestra. Prišla si zmagati. Toda ob skoku in obratu v zraku izgine tudi želja po zmagi. Vse izgine. Si samo še ti, z vsem svojim bistvom prisotna v svojih gibih, vdihih, izdihih, občasnih krikih. Samo še ti, tukaj in zdaj, v tej točki. Ni te več. Ušla si na mokraj pojmljivega. Resnična lastovka, ki je izginila za črto obzorja. Ne vemo, ali se bo še kdaj vrnila v svoje staro gnezdo, v svoje spraševanje, tavajoče iskanje resnice v sebi. In potem glasen pok. Trenutek, ko se spet rodimo v tvojem pogledu, v školjki tvojega ušesa. Zardela kot poljubljenju stojiš pred nami, močno in krhko dekle hkrati. Lastovka, ki se je vrnila in nam pusti, da se za hip dotaknemo njenega perja, rosnega od nepredstavljivih daljav.